Živjo, dobro jutro. Ura je 8, 4. svečan 2020. Včeraj sem govoril z enim iz Amerike, z enim iz Slovenije o volilnih prevarah, ki so se dogajale zadnjih 20 let, na kakšen način se goljufa na volitvah. In zdaj v 20 letih jih še noben ni uspel loviti, ne? Jaz vem tri načine, kako se golfa slovenske volitve. Slovenske volitve se golfa tako. Ko ti prideš na volišče, te poišče po imeniku in ti reče, podpiš se. In ti rečeš, ne bom se podpisal, ker se ni treba po zakonu. In se res ni treba. No in potem ta možakar za zapisnikom napiše, ni se želel podpisati. In ti da glasovnico. Posebno izkaznico pač moš imeti, ja. In glasuješ. No? Se pravi, tebi se ne treba podpisati. In če je pokvarjen človek v komisiji, vzame na konc 20 glasovnic, 50, 100, ne vem, kakorkoli, ali pa že vmes. Če je dolg časa v komisiji, kjer ne hodi na volitve. Nekatere komisije imajo spiske dementnih oseb, ki sigurno ne pridejo na volitve. Pa če vzameš glasovnice, namesto Joško Tabuho in glasuješ na mest njega in napišeš, nisi želel podpisati. Nikoli ne boš on preverjal, ta je tam, ni tam. To je en način. Drug način je, da na koncu prešteješ glasove. Ti rečeš, eni so za Jožeta, eni so za Francija. No in ti Franciji ne všeč, ker si ti pristaš Jožeta. In Francija, na listku od Francija, kjer je obkrožen, ne, obkrožeš zraven še Jožeta. In je glasovnica neveljavna in si fino zafrknil Francija in je zmagal Jože. To je drug način. Tretji način je pa ta, da imaš papirnico Radeče na čez, ki ima voden tisk in pač ponarediš 500 tisoč glasovnic. In potem na koncu, ko so na kupčkih, samo zamenjaš kupčke z istim številom, ne? Če so to zdaj Jože pa Franci, pa ti Franci ne všeč, ne, bo še rekel, ok, tle le 70 listkov od Francija, tole gre z, tamle, z mano domov v peč, ne, 70 imam pa tamle novih iz papirnice Radiče in so že obkrožene za Jožeta. No, to je tretji način. Potem so pa volilne prevare še take, ne, da nekateri glasujejo v večjih različnih krajevnih skupnosti in imajo več osebnih izkaznic. Evo, toliko sem vam želel povedati o volilnih prevarah. To vam je pa jasno, da so lansko leto objavljali, da je možakar pripeljal svojo mamo na volišče in so rekli, vi ste pa že glasovala. Je prav, kako če sem zdaj prišla. Ja, prav, tle ste podpisana. Se pravi, potem imamo še en primer iz 2010, kako so nadzornika volitev v bistvu pelali že enega čez vodo. Na koncu, ko se je štel glasove, so rekli, ti tle počak, mi pridemo nazaj. No, in je tam počakal in so prišli nazaj in so si in samo zapisnik videl. To je bilo 2010 v Tržiču. Ne bom imena izdal, se se bo prepoznal, bo že sam povedal te zgodbo. Tako je bil še čas Drnovška, so se dogajale zadeve, da so bosansko govoreči ljudje, bosanski Srbi ali celo bošnjaki, hodili volt, jih je bilo 18 na enem naslovu, prijavljenih imeli so osebne izkaznice in so hodili volt. Zdaj tisto, ko osebne izkaznice dela, lahko mrske naredijo. Tisto, ki opisuje volilne volivce, volilni menik, tudi lahko marsikaj naredijo. Tako da, če hočete ujeti te lopove, pač morate na vsakmu volišču enega človeka imeti, ki bo skozi zraven imenika stal. In do konca glasovanja. In od začetka, od 7. zjutraj. In zato rabite ljudi v Sloveniji, ki so te zdaj zbudili 3500 volišče, pa ker niso vsi zanesljivi, pa ker gre vmešen na WC, ne bolje so to trije, kakšen mu je še slab in potem ni nobenega več tam in potem se na tistem volišču lahko goljufa. Se pravi, morate imeti 10 tisoč ljudi, da boste najdeli te lopove, kako kradejo. V redu?
Ajde, začnite se organizirati. Volitve se krade Slovenijo, kakor hočete. Živeli.